pozdravljeni. Torek je in če ste nas spremljali pred tednom dni, potem veste, da boste danes v središču vsaj na nek način vi. Prejeli smo kar nekaj vprašanj, Sandi vse preposlali, tako da jaz verjamem, da je bil priden, opravil domačo nalogo in boste danes tudi gledalci in gledalke, ki ste nam pisali, dobili odgovore. Vprašanja so bila zelo zanimiva, pisana, raznolika, bi jaz temu rekla in komaj čakam, da slišim te odgovore, jih bomo prebrali, tako da jih boste tudi vi slišali in pa seveda tudi danes Aleš Potrč, novosti in recept. Tako da nekoliko krajša oddaja sicer, ampak bo zajeto vse, tako da vseeno dajte ostati z nami. Da ne bomo izgubljali dragocenega časa, 1, 2, 3 kot po tekočem traku, Sandi pozdravljen. Zdravo. Si v redu? Kot vedno. V nizkem štartu? Imaš odgovore? Sicer nisem se nekaj res posebej pripravljal, ampak veš, da boš povedal. Ja, seveda, če jih nimaš ti, kdo pa bi jih imel. Si pripravljen, lahko kar začneva s prvim vprašanjem. Kar nekaj jih je prišlo, vam pokažem, kar nekaj jih je. Skratka, pozdravljeni Alenka, piše kot prva. Prebrala sem, da je po vadbi dobro spiti kakšen napitek z whey, a da ga je potrebno zmešati z vodo in ne z mlekom. Meni je z mlekom boljši, če priznam. Ne? Ne razumem, zakaj voda in ne mleko, če pa sem tudi prebrala, da je mleko po vadbi super za mišice. Moja želja je pridobiti malo mišičnega tonusa in ne toliko v hujšanju. Hvala za odgovor. Torej, nekaj vprašanje v tem enem, Sandi. Ne? Zakaj ja, torej whey gre mešati z vodo in ne z mlekom? Zdaj prvo, ena zadeva je, imela sva 3 oddaje o mleku. Ne? Res je. Se pravi, to je dejansko eden od razlogov, zakaj recimo ne mleka. Glede pač, da gospodična želi pridobiti malo na mišičnem tonusu, na mišični masi, mogoče niti ne bi bilo nič kaj narobe. Tudi jaz včasih smešam whey z mlekom, ampak vsekakor vzamem nepasterizirano mleko, nehomogenizirano surovo, torej. Surovo mleko. Ja. Bi rekel, da je ok, spravo za nekoga, ki želi pridobiti mišično maso, mu lahko to mogoče malo koristi. Kaj se zna zgoditi, ne, pri mleku je to, da imaš čoba v mleku nekoliko omeji, upočasni absorpcijo beljakovin kot takšno. Ne. Po drugi strani je pa mleko kar močno inzulinogeno, se pravi izloča več inzulina, kar je dejansko koristno potem za mišično maso kot takšno, ne, za pridobivanje tudi nekega mišičnega tonusa. Teda za nekoga, ki želi pridobiti, bi rekel, mleko, ja, je možno, je boljše po okusu, sigurno, kot takšno za nekoga, ki bi rad izgubil, pa je takšno mleko samo nepotreben vnos dodatnih kalorij in tudi konc konc mleko ima kar nekaj laktoze in kar je sladkor, se pravi, bodo vnašali sladkorje, ki sicer po samem treningu niso toliko problematični, ampak za nekoga, ki bi mogoče res rad shujšal, ni najboljša varianta. Tudi tisti, ki so laktozno intolerantni, naj pazijo. Ne. Torej, če povzamem, tisti, ki želite z vadbo dobiti mišično maso, pa jeste whey. Whey je tisti napitek ponavadi nadomesti en obrok, Sandi, ne? Če imam jaz pravo zadevo v mislih. Lahko je nadomestek obroka, lahko je dodatek po obroka. Vadbi. Po vadbi je predvsem zaradi tega, da nahranimo mišice čim prej, čim hitreje. Torej, če želite imeti recimo mišice, kot jih ima Sandi, mešajte surovim mlekom. Če pa želite shujšati, lahko s takšnim napitkom tudi hujšamo. Tudi se da hujšati, ja. Takrat pa z vodo. Ampak ne bo to edina razlika. Ampak recimo tukaj nekje bi jaz rekel, tisti, ki želijo shujšati, naj raje mešajo z vodo. Bodo imeli več učinkov. Mogoče, če te samo še to vprašam, prebrala je, da je mleko po vadbi super za mišice, verjetno je mislila za regeneracijo mišic, to drži. Jaz sem prebrala, da je dobro spiti po neki rekreaciji pivo. Ne? Ja, marsi kaj piše, ne? Ja. Marsi kaj piše. Zdaj, mleko kot takšno ni napačno, bo pomagalo, sicer ima malenkost premalo beljakovin, če hočemo dobiti dovolj beljakovin, bi mogli ogromno mleka spiti in potem bi bilo sladkorja preveč. Tako da, mešanje s kakimi beljakovinskimi napitki je možno. Se pravi, pozitivno je predvsem to, da izloča inzulin, ki ga dejansko rabimo, da spravimo čim hitreje hranila v mišice, kar bo tudi pomenilo, da se bodo mišice preregenerirale in bodo tudi malinko bolj rasle. Naslednje vprašanje, Sandi, se navezuje na prehranske dodatke. O teh sva mi dva že dosti krat kaj povedala. In tukaj pravi Nina, spet gledalka. Spomnim se, da ste v eni od oddaj govorili o prehranskih dodatkih in je Natalija
vprašala, kako je s šumečimi tabletami. To se tudi jaz spomnim. Odgovor je bil, da so brez večjega efekta. Kako naj ljudje sploh ločimo dobre in slabe prehranske dodatke? Ali slabi sploh obstajajo? LP, lep pozdrav, Nina. Slabi. Ja, vsekakor obstajajo tudi slabi prehranski dodatki. Zdaj, če mislimo slabi kot tak, da nam lahko škodijo. Zdaj, konc koncev vse v prekomernih količinah nam lahko škodi, vse, kar dejansko ni recimo dovolj čisto, ima neke primesi, notri, ki jih ne želimo, nam lahko škodi, seveda lahko vzamemo tudi kakšne dodatke, ki nekomu pomaga, nekomu ne. Tako da zdaj, to je zelo relativna zadeva, lahko so nekateri dodatki za nekoga koristni, za nekoga so škodljivi. Kar se tiče same absorpcije, ne, pač to, kar Nina, ne, sprašuje, ja, je dejansko v šumečih tabletah so običajno vezani, običajno so to ali vitaminske tablete ali mineralne tablete, predvsem minerali, recimo, če pogledamo magnezij, magnezij je običajno vezan v okside. V teh šumečih tabletkih. In oksidi tvorijo zelo male molekule, ki jih telo težko zazna v črvesju in jih težko absorbira. Zdaj, če so večje molekule, kot so recimo kakšne povezave z aminokislinami, temu se reče čelat na koncu, ne? Tiste telo lažje absorbira in razlika v absorpciji, med tem, ko je recimo so oksidi absorbirali tam do maksimalno 10%, so čelati nad 90% absorbirani. Ne? Tako da vi lahko vzamete, ne vem, 100 mg magnezija, pa ga boste od tega absorbirali 10 kvečemu, ne, iz šumeče tabletke ali pa eno šumeče ali pa eno tableto nekega kvalitetnega magnezija, pa boste potem 90, ne, to je velika razlika, ne, med tem. To je najboljše kaj, da recimo vprašamo svojega osebnega trenerja, se načeloma osebni trener dober mora to vedeti, ne? Mislim, fantje mora to poznati, ne? Naj bi, čeprav opažam, da vsi ne poznajo, ne? Tisti, ki se je poglobil v to, bo poznal, ampak tudi vem, da marsikdo osebni trenerov se sploh s prehrano ne ukvarja, recimo, ne, so takšne stvari. Tako da, ja, vprašajte nekoga, ki ve, običajno vedo to v kakšnih trgovinah s prehranskimi dodatki, redko kdaj vedo to v lekarnah, ne, če v lekarnah kupujete kaj takšnega. Težko je reči, zato ker ima vsak vitamin, vsak mineral ima tu svoje posebnosti, ne, kak dejansko vedeti. Zdaj, eno, je cena že odraža neko kvaliteto. Šumeče tablete načeloma niso ok. Tablete, multivitaminske tablete, ki obljubljajo vse vitamine v eni tableti, običajno niso ok. Zaradi tega ne, ker so, tako kot smo rekli, manjše molekule so, izbirajo manjše molekule, zato da lahko vse v eno tableto spravijo, ne, in je teže. Plus tega tablete bolj stisnejo, se ne morejo vredno razgraditi in absorbirati in so zato dejansko problematične. Ne? Teda, potem, ko pa gremo na posamezne vitamine, pa je tu ogromno stvari, če gremo na posamezne vitamine, včasih je za koga boljše, da vzame metilno obliko ali kako obliko kofaktorja kakšnega vitamina. Kaj je to, to so, metilna oblika? Metilna oblika je dejansko, recimo, če gledamo B9, je dejansko folna kislina. Ne? Ampak folno kislino naše telo kot takšno ne more upravljati, more jo spremeniti v metilno obliko, se pravi eno metilno skupino more pripeti temu, da dejansko lahko aktivno uporablja v telesu. In včasih ta proces recimo ne dela v redu, je bolj smiselno vzeti metilno obliko. Ne? Potem imamo tu recimo metil tetrahidrofolat, je potem oblika B9, ki je aktivna kot takšna. Ne? In to se da vse kupiti? To se da kupiti, ja, vsekakor. V temu noben ne posveča pozornosti. Ne? Jaz poznam nekoga, ki jo posveča in če smem k temu odgovoru, ki ga je Sandi gledalki Nini podal še jaz, nekaj dodati, njega vprašajte. On ve, Sandi ve, očitno veš. Tretje vprašanje, to je malo daljše, ampak vseeno, malo ga bom skrajšala, ampak boste vedeli, za kaj gre. Piše Kaja. Rada gledamo Dajo živa, hvala, kjer pripravljate zanimive oddaje z področja zdravega načina življenja. Dobila sem občutek, da se dobro spoznate na prehrano in prehranske dodatke. To leti na tebe, Sandi, in se strinjam. Bila sem aktivna športnica, dokler zaradi obveznosti in zdravstvenih razlogov, alergija na pršico, bronhitis, alergijska astma, nisem prenehala redno trenirati, torej je zaradi bolezni nehala trenirati. Ko sem redno trenirala crossfit, tek, hribi, sem jemala prehranske dodatke Nutrition, te, ko imaš ti na majici, ja. Poglej. Tudi sedaj v času, ko nisem trenirala, sem si za zajtrk občasno pripravila shake. To je ta shake, o katerem smo pri prvem vprašanju govorili. Ne?
Astma se je stabilizirala, tudi alergene sem v večji meri odstranila in odločila sem se, da spet začnem s treningi. Pred kratkim sem po intenzivnem treningu plus dehidracija zbolela za rabdomiolizo, razpad mišic. Bila sem hospitalizirana na infuziji par dni. Izključili so vsa druga morebitna bolezenska stanja, ki bi lahko povzročila takšen mišični odziv. Razpad mišic obstaja, Sandra? Ja, ja. Obstaja, ja. Zanima me sledeče, pa smo pri vprašanju. Zdravniki so me vprašali, če jemljem kakšne prehranske dodatke, ki bi lahko pripomogli k nastanku le tega, torej rabdomiolize. Bližnji me prepričujejo, da je to samo kemija, torej ti dodatki in ta whey in podobno, in je sigurno to vzrok, plus, da imajo športniki po daljšem konzumiranju teh dodatkov težave z ledvicami in tako naprej. Od vas bi želela iskren in objektiven odgovor, ali bi lahko katerakoli sestavina v proteinskih napitkih amino whey in whey pripomogla k takšnemu odzivu. Sama sem sicer mnenja, da je vzrok dehidracija in pretiravanje po daljšem obdobju netreniranja, premalo ogrete in raztegnjene mišice. Za odgovor se vam že vnaprej zahvaljujem. Kaja. To je malo daljši spisek. Sandi, torej, razpad mišic je lahko to posledica ali The Nutrition ali katerekoli druge znamke teh napitkov in dodatkov? Ne, kaj je dejansko pila The Whey ali pa The Amino Whey, ki sta čista sirotka je dejansko to. Ne? Beljakovine so, ki jih lahko dobimo iz mleka, dejansko so beljakovine iz mleka. Tako da, kemije je tu notri glih toliko kot v sadnem jogurtu. Torej, ne smemo tega enačiti z anaboliki, steroidi in ne vem kaj še vse. In od tega tudi ne moramo dobiti težav z jetri, z ledvicami, z čemerkoli. Tako da, tu ljudje dajo v isti koš vse stvari, ne, kot takšne. Kaj se je tu zgodilo? Se pravi, čisto če gremo rabdomiolizo oziroma rabdo skrajšano, ne? Ta zadeva je popularna, kar postala, odkar je crossfit postal popularen, ker v crossfitu se vsake toliko zgodi kaj takšnega, ko ljudje pretiravajo. Ne? In, crossfit je način vadbe, Sandi. Crossfit ne? Je način vadbe, ki ga tudi mi pri nas izvajamo drugače. Ne? Dobro. Dejansko gre za rad pretiravan. Poznam par ljudi, ki je tudi dobila, kje je zelo, zelo pogosta rabdomioliza, je pri treningu Navy Sealsov recimo. Oni imajo, ko jih res ameriških tistih tjulno, njih gonijo recimo po tri dni skupaj, brez spanja, v premočenih oblačilih, tečejo nad glavami, nosijo čovne, takšne variante. Tam jih kar nekaj dobi rabdo. Ne? Kaj je recimo značilnost rabda, je vrtoglavica, slabo počutje, pa običajno urin postane rjav. Aha. Gre zaradi tega, ker nam začnejo mišice razpadati. Kako to razpadati? Prav razpadati, ne vem, dobro, kot guma ne vidiš, kot to. Ja, ja, dejansko se neke vrste se topijo, ampak ne bomo za tega čisto tak videli. Ne? Dobro. In veliko krat tudi dobimo zaradi tega probleme z ledvicami, zaradi tega, ker pač razpadajo te mišice in ne uspejo filtrirati tega. Ne? Kot takšne, tako da ni enostavna zadeva, dehidracija je zelo povezana tukaj notri. Kaj si mogoče pozabila prebrati, ravno preskočila, je, da je Kaja dejansko za zdravljenje astme ja, in bronhitisa na kortikosteroidih. Ja, inhalacijske kortikosteroide. Za tudi alergene. Proti, ja, da ima alergene. Ne? Ja, ja, zdaj, ja. Inhalacijski kortikosteroidi so dejansko pumpice za astmo. Aha, ti so To ja. Aha, ja. Dobro. Zdaj, kortikosteroidi so dejansko ena oblika kortizola kot takšnega. Ne? O tem smo govorili, če ste zamudili oddajo na YouTube, imate pa tudi o steroidih smo govorili, sem intermeco, prosti. Zdaj, kortikosteroidi, sicer inhalacijski, načeloma ne bi imeli nekih močnih učinek, sistemski učinek, se pravi, učinkujejo lokalno na pljuča kot takšna, ne? Ampak imajo pa tudi lahko imajo sistemske učinke. Torej, na več predelov telesa. Ja, na ostale dele telesa. In drugače, kažejo se, recimo, uporaba kortikosteroidov, ki so lokalni ali pa ki si jih injeciramo recimo pri kakšnih poškodbah ali pa kaj takšnega. Kortikosteroidi so katabolni, se pravi razgrajujejo beljakovine, mišično maso in tak naprej. In kortikosteroidi vsekakor lahko pripomorejo k nastanku rabdomiolize.
Torej, mislim, da je tukaj bila ena pač dobra kombinacija, ta se pravi eno kortikosteroidov, drugo, da je Kaja nehala trenirati, pa potem spet začela trenirati. Pretiravanje? Običajno je tak, ne, telo nazaduje, glava pa ne. To se dogaja pri marsikterem športu, ko imajo recimo pauzo, pa potem začnejo napolno, recimo tudi v našem športu, ko sem se potapljal, predvsem podvodni ribolovci. Ne. Največ primerov nesreč je bilo takoj v začetku sezone, ker so ljudje čez zimo počivali, pol so pa šli na morje, pa so začeli potapljati, v glavi so še vedno imeli tiste svoje stare rezultate, so pretiravali, ne? Tako da verjetno je tudi tukaj bila ena taka posledica, pač telo nazaduje če nekaj časa, ne? Mišice niso pripravljene na tak močno delo, mi smo še vedno v glavi pripravljeni delati na polno, pričakujemo, da bomo lahko, mogoče oživčen, mišice so še vedno dobro oživčene kot takšne, ampak niso pač sposobne niso toliko dela. Več. Ja, prevzeti. Potem je lahko mogoče malo genske nagnjenosti, ker tudi genska nagnjenost je tukaj, ker takšna, pa dehidracija je velik problem. Ne? Teda je tudi je Kaja napisala, da je bila dehidrirana. Vsekakor pa bodo beljakovinski napitki bodo pomagali preprečevati rabdomilizo, ker beljakovinski napitki so anabolni, se pravi, pomagajo sintetizirati mišično maso, pomagajo regenerirati mišično maso. Med tem, ko so vse ostale stvari, ki smo jih našteli, so katabolne, se pravi, razgrajujejo mišično maso, vključno s kortikosteroidi. Okay. Torej, kakšen takšen whey ali kaj podobnega z vodo ali surovim mlekom, kot smo že pri prvem vprašanju odgovorili, ja. Ja. Vsekakor, kaj pa bi rekel, kaj pa je za preprečevanje najboljše, pa so kakšni izotonični napitki. Se pravi, nekaj glukoze, nekaj sladkorja notri. To, kaj v trgovini kupimo. Ko so take strupene, modre barve? Ja, ni fajn, da so strupene, modre barve, ni nujno. Ne? Konc koncov bi lahko si tudi sami ga naredili doma, vzamemo malo vode, pa damo moče malenko soli notri, pa nekaj sladkorja, pa imamo, konc koncov je to izotonični napitek, se nič kaj drugega, izotonični napitek. In se izognemo umetnim barvilom. Ne? Pa sladilom, ja. Ker ponavadi so fluorescentno modri, pa zeleni. Ampak slano vodo, kar pa tudi marsikdo ne more. Ne? To je pa tudi res. Lahko greva na naslednje vprašanje? Jaz mislim, da so kar nekako odgovorila na to. Ne? Ja, dobro, če bo še, glejte, pišite naziva afna@rts.si. Tu ni toliko vprašanje, tu je bolj prošnja. Moja prijateljica ima že nekaj mesecev visok pritisk. Začelo se je po Silvestrovem, ko je prebolevala virusno pljučnico. Dnevno ima zjutraj okrog 140/90, popoldan in zvečer pa 190/100. Pritisk. Ne? Ali bi mi lahko predlagali, katera prehranska dopolnila bi pod prvo uživala? Hvala in lepo zdrav, Marija. Jaz mislim, da sama pljučnica ni povezana z pritiskom, tako da dvomim, da se vse skupaj začelo v tistem trenutku, ne? To je po moje se vseeno nekaj časa že nabirala. Zagleda na to, da toliko njiha jutro večer, je po moje malenkost težav za stresom tukaj, moje mnenje kot takšno. Kaj bi priporočal? Vsekakor hrano, moral bi videti, kak se dansko prehranjuje ta gospa. Priporočal bi več zelenjave, vsekakor manj procesirane hrane, manj sladkorja, odstraniti čim več stvari, ki lahko povzročajo stres. V prehrani, kjerkoli druge, recimo sladkor bo sigurno povzroča stres na telo kot takšen. Mogoče od hrane bi rekel čim več stvari, ki vsebujejo čim več kalija. Lahko so to kakšne banane, lahko je kakšna zelena zelenjava, mogoče kakšna špinača, kaj takšnega. Tudi sladki krompir recimo je ena takšnih variant. Kaj se prehranskih dodatkov tiče? Kot prvo bi rekel magnezij. Vsekakor magnezij. Ne v šumečih tabletah? Ne. Pa pri magneziju bi jaz šel kar tak, bi šel na enih 600 mg magnezija. Mislim, da bi bilo smiselno začeti vnašati, če ne še več. Za začetek vsaj. Pa potem mogoče malinko zmanjšati, če bo boljše. Omega 3 bi priporočal in sicer zdaj odvisno tudi odvisno od same telesne teže, pa od koliko je dansko prekomerne telesne teže, ampak pod 10-15 gramov mislim, da bi nima smisla imati v tem primeru, ne, če želimo imeti. Predvsem kvalitetne, za čim več EPA maščobnimi kislinami, če pač imate kje možnost dobiti takšno kombinacijo.
Fajn bi bilo videti, kakšen je krvni sladkor. Če je krvni sladkor malenkost povišen, bi še malenkost kroma jaz dodal. Možno bi bilo dodati tudi kalij kot prehranski dodatek. Se mi ne zdi zdaj tako zelo, zelo pomembno. Ampak predvsem začel bi z omega 3 pa z magnezijem. To dvoje, okay. Pol pa od tega, tukaj naprej bi bilo pa zelo, zelo odvisno, no, od same prehrane pa še od kar nekaj ostalih dejavnikov. Uh-huh. Dajva še kakšnega gledalca, ker zdaj smo imeli Alenko, Nino, Kajo in Marijo. Mitja sprašuje takole. Sandi zagovarja mesno oziroma kombinirano prehrano. Eden izmed večjih problemov je, da imamo ljudje povišan kortizol. O tem sva nedavno govorila. Tudi v mesu je ogromno kortizola, ki ga živali ob zakolu, recimo, spustijo v meso. Kortizol tudi povečuje trebuh. Kako torej ti, Sandi, gledaš na nevarne, zdravju škodljive snovi, ki so v mesu, ga pa zagovarjaš kot obvezen del v prehrani, saj je odličen vir beljakovin. Mitja! Zdaj, tukaj, pač čisto, če gledamo zgodovino ljudi, ne, ljudje so meso jedli zmeraj, odkar so lovili. In glede na to, da so lovili živali tudi lahko kar dolgo časa, ne, sploh če so se kakega mamuta lotili in tak naprej, in tisti mamut je bil zelo dolgo pod stresom, je izločal ogromno kortizola. Zdaj, čisto tak, današnje metode pač zakola vseeno ne trajajo toliko dolgo, ne povzročajo toliko stresa živali. In kortizol se tudi ne dvigne v istem trenutku, kot smo stres začutili kot takšnem, ampak nekje 10 do 15 minut je kortizol šele na višku kot takšnem. Ne? Tada to je recimo ena zadeva, zakaj se kortizol pač ne pojavlja toliko. Je, kortizol se pojavlja v mesu. Vprašanje je same absorpcije in pa druga sama količina. Ne pojemo mi tudi ne celega goveda. Ne, čisto tak. Pojemo en majhen delček in tisti majhen delček ne vsebuje dosti kortizola. Torej ne gre ves kortizol v stegno? Ne, plus tega večina kortizola je v krvi, ki je dansko mi ne zaužijemo. In potem imamo mi pojemo en mali zrezek in mi dansko, ko ljudje, kar nekaj ljudi recimo danes že dodaja kortizol v tabletkah zaradi tega, ker sistem zdravijo nadledvično žlezo. Se, mi, če kortizol kot takšen recimo zaužijemo, bo dejansko ga naša nadlična žleza proizvedla manj, ker ga bo zaznala, da ga je dovolj v obtoku. Ne? Tako da tudi tu niso te stvari. Je pa ogromno negativnih snovi v mesu, ampak jaz ne bi rekel, da je kortizol tisti problematičen. Tudi ne bi rekel, da je recimo rastni hormon, ki ga uporablja sicer v Evropi, ne, ampak v Ameriki problematičen. Rastni hormon predvsem ni problematičen zaradi tega, ker prvo kot prvo ga ne bomo absorbirali, ker rastni hormon, če hočemo, da na nas deluje, si ga moramo injecirati, kar pri kortizolu sicer ni res, plus tega, da recimo govedo nima istega rastnega hormona, kot ga imamo mi, ne, in na nas ne deluje kot takšen. Vsekakor pa jaz zagovarjam ekološko meso in pa meso, ki se je prehranovalo svojo naravno hrano, se pravi, ki se je paslo zunaj. Ne? Torej od našega soseda kmeta najboljše, ker ga poznamo in vemo, kako ima živali. Sandi, na kratko še eno vprašanje, eno moško vprašanje še, ki zadeva tudi ženske. Ja. Potem morava dati priložnost še drugim stvarem v oddaji. Izgubil sem že 20 kg v zadnjem letu. Wow, iskrene čestitke. Ampak mi ostaja maščoba na trebuhu. Ha. Kak na svet, da to čim prej izgine? Lep pozdrav, Marko. Tukaj tudi ni enostavnega nič odgovora. Kruha, ne? Če nič kruha, nič testenin. Zdaj ne vemo, zdaj, če gospod dansko že izgubil 20 kg, je verjetno že kar nekaj sprememb moral narediti. Ne? V prehrani. Zdaj, če je šel z kalorijami prenisko, je lahko pač se zgodilo to, da se mu tudi metabolizem znižal. Ne? Če je preveč pod stresom, je to možno, da mu na trebuhu ostaja. Ne? Ker stres je dansko tisti, ki na trebuhu nalaga maščobo. Tako da, kaj lahko poskusi? Zdaj, vprašanje, če je res prenizko s kalorijami, bo po vse verjetnosti potrebno malenko zdvigniti kalorije, ne, v prvi, ker prenizke lahko povzročajo preveč stresa, lahko prilagajajo pač metabolizem. Z nizkim metabolizmom ne moramo hujšati kot tak.
Ne? Zdaj ne vemo, kakšna je vadba. Če je vadba bolj kardio vadba, bi rekel malenkost krajši treningi, mogoče na mesto kardio vadbe intervalni treningi krajši, pa tudi treningi z utežmi bodo boljši. Čim manj sladkorja ne, v prehrani, pa vsake toliko ga dodate, enostavno neke hidrate, ne sladkor, ampak hidrate kvalitetne. Kaj se tiče dodatkov, pa bi rekel nekaj, kar znižuje kortizol. Če je dosti stresa, je magnezij prvi. Potem je lahko recimo kakšen fosfaditil serin za po treningu za zniževanje kortizola. Kakšna rodiola, rozea je lahko koristna v dopoldanskem času, da pomaga uravnava delovanje nadledvične žleze, ki izloča kortizol. S tem bi jaz v začetku poskusil, no. Dobro, hvala za odgovor. Zdaj, Sandi, imava takole. Za Aleša najverjetne ne bo čas, ga prestavima na čez teden dni. Njegove nasvete pa še eno vprašanje vzameva, ker sva gledalce povabila naj pišejo. Ti odloči. Ne? Ja, imate gledalci tokrat prednost, ne se jezit, bo Aleš seveda svojimi nasveti tudi z nami, ampak čez teden ni. Še tole, ker se mi zdi tudi zelo zanimivo. Spada med starejše gledalke in me zanima, koliko drugačne so potrebe po hrani in dodatkih, spet dodatki, v primerjavi z mlajšimi ljudmi. Moramo starejši jesti drugačne stvari, moramo jesti mogoče manj, ker težje izgubimo kilograme. Zdaj, tak je. Sonja. Ja, spet ni tako enostavno. Odgovor čisto odvisno, dejansko, kakšen je vaš življenjski stil. Uh-huh. Zdaj, kaj se dogaja v starejšem, pač v starejših letih, je, da so ljudje manj aktivni. To je prva. Druga je, da je upad mišične mase običajen, uh-huh. kar pomeni, da je tudi metabolizem nižji zaradi tega. Ne? In to sta recimo... dve stvari. Ena je to, da pač je treba prilagoditi hrano, da je treba malenkost manj mogoče pojesti, ker je metabolizem pač počasnejši, čisto tak, nižji. Ne? Jaz bi rekel, malenkost več beljakovin bi jaz dajal tukaj še predvsem poudarka ravno zaradi tega, ker beljakovine so tiste, ki ohranjajo mišično maso. Se pravi, to je preventiva pred tem, da bi se mišična masa izgubila prehitro, ker če se mišična masa zgubi, dejansko to kaže na slabšo kvaliteto življenja v starosti. V starosti je kvaliteta življenja najbolj povezana z tem, koliko mišične mase imamo, ker smo potem sposobni za sebe skrbeti, ker smo sposobni dlje časa hoditi, si kuhati sami in takšne stvari. Ne. Če mišične mase ni, bomo na koncu pristali v vozičku ali pa na postelji. Ne, in ker, bok ne daj. Ja, tada jaz bi tukaj rekel to. Drugače pa enostavno se treba zdravo prehranjevati. Ravno tak velja za starejše, kot velja za mlajše, da se treba prehranjevati zdravo, da je treba jesti čim več sveže zelenjave, svežega sadja, kakšne oreščke. Mesek. Meso neprocesirano. Uh-huh. Se pravi, zdrava hrana. Jaz bi dal, tako kot sem rekel, tukaj bi dal predvsem malenkost več prednosti še beljakovinam, ne, zaradi tega, da ohranimo mišično maso čim dlje časa. Kaj se tiče prehranskih dodatkov, pa tudi načeloma... Nekaj zapusti verjetno, ne? Jaz mislim, da niti ni toliko potrebe dajati nekih dodatnih stvari za kosti. Uh-huh. Če imamo prehrano urejeno, bomo vse dobili za kosti ven iz tega. Ne? Bolj bi bilo pomembno za kosti, da se malenko zgibamo, da gremo v fitness predvsem, da imamo obremenitev, da imamo neke uteži. To bo dejansko dalo nam, našemu telesu signal, da mi kosti še rabimo, ker če jih ne obremenimo, telo misli, da jih ne rabimo in potem tudi ne dela. Naše telo je, rad rečem, absolutno len organizem. Če nekaj ne rabi, narediti ne bo naredilo. Ja, torej rabimo takšne, kot si ti, da nas brcne v ta zadnjo, ne? Vsaj jaz hodim med te. Ja. Sani, nekaj vprašanje še ostalo, tako da bomo morala še kakšno oddajo na to temo narediti, veš? Uh-huh. Vi pa kar pridno pišite. Evo, tri strani vprašanj smo dobili, vam pokažem, da ne boste rekli, da lažem. Super, da ste nam poslali. Na tista, ki nismo zdaj odgovorili, bomo kmalu odgovorili. Vi pa dajte kar pisati ziva@rts.si je naš naslov. Če vas karkoli zanima, da gre za vaše zdravje, vaše telo, vaše počutje, vašo prehrano, karkoli pišite, poskrbeli bomo za odgovore. Dajva na hitro še pogledati novosti, tega ne smeva izpustiti, ne, ker to me vedno tako razveseli, tako da režija, prosim. Dve novosti spet danes. Prva pravi, anestezija in operacije lahko podvojijo riziko za demenco, torej izgubo spomina. Ja, demenca je dejansko ena bolezen, ki
je neke vrste izguba spomina, ni čisto. Ne? Uh-huh. Spravi, dolgoročni spomin se običajno ohrani, ljudje pa tako malenko zatavajo v preteklost in živijo včasih v preteklosti pri demenciji kot takšni. Dobro. In ja, ta študija je dejansko spremljala ljudi tam med 5-7 let. Dansko so imeli, so spremljali samo ljudi, ki so bili na operacijah, no, kot takšno so jih potem primerjali z ljudmi, ki niso. In dansko je anestezija, tisti, ki so bili operirani in so bili pod splošno anestezijo, so imeli dvojni riziko za demenco in tudi prej so jo dobili. Če smo že samo enkrat pod anestezijo? To je samo enkrat bilo, ja. In, meni je bilo takrat fajn, se spomniš, ko sem rekla, da sem se zbudila kot prerojena, ne? Evo. Ne, lahko... Anestezija definitivno škoduje. Ni dobra. To je sigurno in to je že več raziskav pokazala. Tako da predvsem nesmiselne operacije so recimo kakšne lepotne operacije ali kaj takega, kot rabite, ki morajo biti narejene pod splošno anestezijo. Če imate možnost stvari narediti lokalno, jih naredite lokalno, zato ker pod lokalno anestezijo je teh učinkov na možgane dosti manj. Če pa ste že pod anestezijo, pa začnite delati neke stvari proti demenci čim več. Čim hitreje. Spremeniti življenjski stil in se temu še bolj posvetiti. Dobro, zdaj si že drugič. V prejšnji oddaji si omenil lepotne operacije, pa zdaj nekaj morava na to temo narediti, Sandi. Jaz bi tukaj rekel, moče še čisto na hitro. Na kratko, prosim. Ja, glej, tako je. fosfatidil serin, fosfatidil kolin sta dejansko dve stvari, ki sta pomembni za razvoj možganov, možganskih celic. DHA, maščobna kislina, ki je v omega-3, ampak samo v ribjem olju, kakšen magnezij tudi bi pomagal kot takšen. Proti demenci. Ja, to bi rekel. Potem pa še kakšni kordiceps bi lahko malo izboljšal samo prekrvavitev. Tukaj mogoče nekaj takšnega bi že bilo fajn, če kaj takšnega naredite. In še druga novost, druga ugotovitev, ki pravi takole. Konzumiranje mastnih rib spreminja profil HDL partiklov. Kaj so HDL partikli? HDL je dansko ta dober holesterol. A tega imamo radi? Tega imamo radi. Ampak dansko, koliko so raziskave danes že pokazale, ni samo razmerje, ni samo, da imamo HDL, ampak je tudi pomembno, koliko teh partiklov, koliko delcev imamo, pa koliko veliki so. Uh-huh. Je dansko tisti primarni razlog, zakaj dobimo ali pa ne dobimo težav z srcem ali pa ožiljem, ne? Čisto tak. In spravi, konzumiranje, bile so tri skupine. Ena dieta je imela, vse tri diete so imele dejansko žitarice notri, kar jaz mislim, da že, če bi bilo brez žitaric narejeno, da bi bilo vse skupaj še dosti boljše. Poleg žitaric so dali eni masne ribe, drugim niso dali nič posebnega zraven, tretji so pa dejansko poleg teh žitaric dodali še dejansko procesirane žitarice kot takšne. Ne? In samo tam, kjer so bile masne ribe zraven, so se ti partikli dejansko povečali, ne? Kar je zelo pozitivno. Edino tam. No, dobro. Ok, hvala lepa, Sandi. Zdaj pa še seveda recept, slasten recept za izpopolnitev vaše domače kuharice, solata z gorgonzolo in jaboki. To bi bilo tudi tebi všeč, ne? Ja, to pa je tudi meni všeč. Tako da tukaj preprosta stvar, pravzaprav tudi tisti, ki nismo vešči ravno kuhanja, 1, 2, 3 je pripravljeno. Ne si pisati sestavin in tega pišite nam ziva@rts.si je naš naslov in boste dobili to po elektronski pošti. Isti naslov uporabite za vsa vprašanja. Evo, izpisalo se je. Sandi, mi dva zaključujeva za danes. Danes malo drugačna oddaja, torej v prvi vrsti ste danes bili vi z vašimi vprašanji, še nekaj jih ostalo, tako da kmalo spet. Meni je bilo kar všeč, tako da mislim, da bi lahko to večkrat naredili. Ne? Ja, absolutno. Če nas boste spraševali, bomo mi takšne oddaje delali, ker jih delamo za vas. In današnja oddaja je dokaz za to. Sandi, hvala lepa. Hvala tebi. Aleš, oprosti, čez teden ni boš z nami in svojimi nasveti, se ti bomo oddolžili. Hvala pa tudi vam, oziroma pravzaprav, joj, ne smem se še posloviti. Kaj govorim, en kratek odmor, kratek dokumentarni film, potem pa se od vas poslovim. Dajte ostati z nami do konca. Poslavljam se. Hvala, ker ste bili z nami. Pridno nam pišite, sprašujte nas. Zato pa imamo Sandija tukaj.
Ne? On bo odgovoril na vsa vaša vprašanja in tegobe, ki jih imate. Do jutri, do 5:30, lep pozdrav!